Anton Perdih in govorili bomo o tematiki. Ja, premalo se sprašujemo o tem, oziroma nekako kar verjamemo takim in drugačnim stvarem. No, danes pa bomo vendarle slišali nekatera dejstva, ki nam jih bo torej dr. Perdih tudi predstavil. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Govorili bomo o izvoru človeštva. Kaj pravzaprav o izvoru človeštva sploh vemo? Hvala lepa za besedo. O izvoru človeštva vemo že marsikaj, vendar še mnogo premalo. Tako recimo, če gledamo svetovno znanstveno literaturo, se tam kar nekritično prepisuje v narekovaju dejstvo, da so sodobni ljudje nastali v Afriki pred 50 tisoč leti, kot da bilo to za prmej duši in zabetonirano. Medtem ko genetski rezultati zadnjih 10 let pa kažejo precej drugačno sliko. Tako da, če bi recimo pogledali na to sliko, vidimo, da genetski in antropološki rezultati se skladajo, da smo imeli s šimpanzi skupnega prednika pred okoli 5 milijonov let. Kje je živel, ne vemo. No in sedaj imamo podatke, da so naši predniki živeli izven Afrike že pred 1 do 3 milijoni let. Potem vemo, da so pred okoli 800 tisoč leti so se od njih odcepili takozvani Denisovski ljudje. Pred okoli 400 tisoč leti so se odcepili predniki neandertalcev. In genetika je pokazala, da je v človeškem genomu najti še sledove še nekaj drugih arhaičnih vrst človeka, ki jih pa danes še niso našli nikjer. Torej, omenila sva že tudi te podskupine. Kako se dejansko imenujejo in kaj označujejo? Ja, če pogledamo na to sliko, vidimo, da so omenjene haploskupine. Skrajno levo so njihove sedanje oznake. Na sredini so pa približni časi, kdaj je katera nastala iz prejšnjega prednika. Vidimo, imamo dve vrsti oznak. Eno so SNP, to pomeni datacije po posameznih mutacijah, ki nastopajo na kromosomu Y. STR pa pomeni razlike v številu zaporedi kratkih delov nukleinske kisline. No in te dve vrsti mutacij sta neodvisni med sabo in če se podatki izračunani po enih in drugih skladajo, potem pomeni, da je številka zelo verodostojna. No in če pogledamo zgornjo debelo črto, ta pomeni, da kaj je bilo prej, še ne vemo. Potem imamo pa še nižje doli eno krajšo debelo črto, ki nam kaže, da je med levim in desnim stolpcem neka razlika in takrat se je nekaj zgodilo. Kaj pa se je zgodilo, se pravi, pred 130 tisoč do 64 tisoč leti? Ja, to nam kaže pa naslednja slika in sicer je v Tihi ocean padel velik meteorit, povzročil 15 kilometrov visok val, ki se je s hitrostjo 500 kilometrov na uro širil vse naokoli in preplavil vse bližnje celine Ameriki, obe, Avstralijo, Antarktiko, večji del Azije, pa velik del Afrike in Evrope. In beli krivulici kažeta dva predela, eden v Evropi, eden pa v Afriki, za katere kaže, da jih pa ta val ni preplavil in da so tam ljudje lahko preživeli. Se pravi, je Evropa bolj tisti izvor kot pa Afrika? Izvor je najbolj verjetno Evrazija, ampak kateri del Evrazije ne vemo še. Kako je to, recimo, ta meteor, ki je padel, kako je to vplivalo na človeštvo kot tako? Ja, če računate, da je več kot
3 do 5 kilometrov visok val preplavil neko ozemlje, je odplaknil vse. Tam je vse šlo po gobe, recimo. Ja. Edino tu, kjer nam kaže v Evropi en rdeč krožec, pa v Afriki, tu so lahko ljudje preživeli. In zanimivo, te afriške skupine, ki so označene s črnimi črkami in številkami, so preživele v Afriki in jih še v Afriki najdemo. Sicer jih je malo številne so, ampak so. Te, ki so v Evropi označene, so pa še pred 30 tisoč leti živeli po Evropi in se širili naokoli. Kaj pa tisto, ko so rekli, da je bila zemlja, kontinenti, da včasih sploh niso bili tašni, kot so zdaj? Ja, to je bilo pa še dlje nazaj. To je pa še milijone in milijone let nazaj. To je pa zelo dolgo nazaj. In je... Takrat pa sploh ni bilo ne duha, ne sluha v človeku. Ja, ampak njegovi predniki so pa bili. Kateri so bili, tega pa jaz ne vem. Ne verjamem, ampak v redu. Se tudi drugi ne vejo, samo domišljajo si, da vejo. Zaradi tega, ker če tako pogledate, recimo, ne, vedno več je nekih tudi znanstvenih dokazov, ki govorijo o tem, da je človek v neki obliki taki ali drugačni obstajal mnogo, mnogo prej, kot nam govorijo in kot piše v učbenikih. Jo, seveda. Je. Tudi bolj napredni ljudje, kot smo mi, kar se tehnološko tiče. Tega pa ne vemo. Ni arheoloških ostankov, ki bi to potrjevali. Ali bi bili javno dostopni za vsakdanjega človeka? Prej ali slej. Veste kaj, čveke ne zdržijo, da ne bi skrivnosti zaupale. Vidim, da dobro poznate ženske. Niso moški nič kaj boljši. Aha, dobro. Če to kot slabo vzamemo. Ja. Kako so se potem te halpo skupine razvijale, pa ta kromosom Y, kam so se selili tudi nosilci? Ja, videti je, da so se množili v naših krajih in se širili naokoli, kjer je pač bilo kaj za jest. In ena najstarejših skupin je bila, ki se je razvila iz preživelih, je bila haploskupina DE, ki se je razcepila v D in E. In ljudi s haploskupino D, ki so eni prvih, najdemo še v Tibetu, na Andamanskih otokih in na severu Japonske. Drugje jih ni. Ljudi s haploskupine E je pa veliko, Bližnji vzhod, Severna Afrika, veliko jih je tudi v Evropi, kamor so jih najbrž Rimljani zanesli, in pa to je sedaj glavna afriška haploskupina. So zasedli ne tako davno Afriko in skoraj iztrebili prvotne Afričane. Ampak zgleda so si ženske prisvojili in so sedaj tudi oni zamorci. Niso belci, ampak zamorci. Zamorci. Ja. Kajti tudi to, ne, vsak zakaj ima svoj zato in zanimivo je raziskovati zato, ampak se mi zdi, da človek v tem času si kar... Ne najde mogoče neke motivacije, da bi raziskoval vse to. Mene pa zanima, pa še kakega drugega. Kaj pa potem, če nadaljujeva za haploskupinami, kaj se je dogajalo pa s haploskupino CF? Teh je sicer manj, koliko vidim, ampak če pogledamo še haploskupino C? Ja, haploskupina CF se je razdelila na haploskupino F, ki je še nekaj časa ostala v Evropi, in haploskupino C, ki se je razširila po Evropi, pa tudi v Azijo in Avstralijo. In sedaj imamo njihove pripadnike v Mongoliji, pa nekaj jih je v Ameriki med Indijanci in pa zanimivo med izvornimi Avstralci. Kako pa je za haploskupino F, če pogledamo? Haploskupina F je pa videti najbolj produktivna haploskupina. Vidimo, iz nje je nastalo malo morje novih haploskupin. Recimo v Evropi je ostala haploskupina I, ki sedaj pravimo prvotna evropska haploskupina. To pač zato, ker so druge po Evropi
bolj ali manj izumrle. Potem v Rusijo in naprej v Sibirijo se je razširila haploskupina K, pa v Indijo haploskupina H, ob Kavkaz haploskupina G in v Arabijo haploskupina J, ki je sedaj značilna za Jude in Arabce. Kaj je pa nastalo iz haploskupine K? Iz haploskupine K sta nastali dve veji. Ena je šla na jug, to je bila LT, ki je dala naslednice haploskupino T, ki jo najdemo od Estonije do Abesinije, haploskupino L, ki jo od Irana do Indije, haploskupina NO pa se je nekje v Vietnamu razcepila na haploskupino N in O. Haploskupina O je sedaj v jugovzhodni Aziji, na Kitajskem in Japonskem. Ljudje s haploskupino N pa so se umikali proti severu in so prek okoli 14 tisoč leti prišli do Altajskega pogorja in potem so šli proti Uralu. Odlično, vidim, da je veliko informacij, nisem si predstavljala, da jih vendar le toliko je, ampak kako oziroma v čem se pravzaprav te haploskupine med sabo razlikujejo? Zdaj smo imeli CF, pa F, pa K, pa vse te. V čem se razlikujejo? Kaj je razlika med temi haploskupinami? Ja. No, če vzamemo samo kromosom Y, to je dolga veriga 58 milijonov nukleinskih baz. Pritrjena na krpačje. No in nukleinske baze se občasno zamenjajo ena z drugo in razlike v zaporedih teh nukleinskih baz, ki so značilne za veliko število ljudi, pravimo, da to pa so haploskupine. In to so potem haploskupine. Ja. V Slovenci, kjer živimo zdaj, iz katere haploskupine smo prišli in kaj je značilno za to? Ja, izviramo iz F, oziroma iz BT in CT, ki sta tu preživeli, potem izviramo iz F, potem gre pa vse to narazen. In to bomo videli pa enkrat v nadaljevanju. Torej, če kar nadaljujemo z naslednjo sliko, ki prikazuje, kje so nastali ter kdaj, torej, kako so tudi prišli moški zahodnoevropsko haploskupino R1B v Zahodno Evropo. Ja, začelo se je v Sibiriji, tam je iz haploskupine K nastala haploskupina P in ona je dala potomko haploskupino R, ki se je potem razcepila v dve haploskupini R1A in R1B. In po zadnji poledenitvi so ljudje s haploskupino R1B se odselili proti zahodu do srednje Volge. Tam so razvili predkurganske in kurganske kulture, nato pa so napredovali proti jugu. Pred okoli 6000 leti so izropali vzhodni Balkan, odnesli s sabo zgodnje bronastodobno tehnologijo in z njeno pomočjo so potem mimo Kavkaza napadli Mezopotamijo, ki je bila bogatejša, jo zasedli in oni so bili začetniki sumerske kulture. Zanimivo. Kako pa moški, se pravi slovansko haploskupino R1A v Rusijo? Ja, ti so pa tudi nastali tam v Južni Sibiriji, nekje blizu R1B in so po zadnji poledenitvi se umaknili. Jaz zlobno pravim, da so bežali pred roparskimi R1B morilci. Večina jih je prišla v Indijo pred okoli 13 tisoč leti, potem na zahod pred okoli 19 tisoč leti, pred 9 tisoč leti so prišli v Mezopotamijo, od tam pa so s kmetijstvom šli v Evropo, verjetno po Donavski poti in pa zelo verjetno ob Prutu proti severo-zahodu. In če tam primerjamo zelene in rdeče številke, vidimo, da so enake. To se pravi, da so ti šli hkrati s kmetijstvom.
zanimivo. Kaj pa z ugrofinsko halpo skupino v, se pravi, Evropo? Ugrofinsko? Ugrofinska, imamo nekaj še prej, še eno sliko. Kaj pa tole prikazuje? Ja, tale pa prikazuje stanje pred približno 4500 leti. Okay. Takrat so iz Mezopotamije preko Egipta in Severne Afrike na Pirenejski polotok udarili ljudje s haplo skupino RNAB, ki so takrat govorili še prototurško, so prodirali proti severu in iztrebili s potoma vse moške in si prisvojili vse ženske. In številke v modri barvi kažejo, kdaj so dosegli Irsko oziroma Južno Skandinavijo. In predniki Slovanov so iz severne Francije in Nemčije pa iz naših krajev bežali pred njimi proti vzhodu na rusko ravnico, ki je bila pa takrat zgleda izpraznjena, iztrebljena. Tam so se razmnožili in od tam prodirali na severno Kitajsko, v Iran, to so bili Avestici, pa na bližnji vzhod, to so bili Mitanici, pa v Arabijo, kjer jih je še nekaj, ne govorijo slovansko, ampak arabsko, pa v Indijo, kjer so pa Arijci. Ne? In vsi ti so prišli iz nekje iz naših krajev, ne sedanje oskubene kure, ampak iz nekdanjih slovenskih krajev. Imamo še eno fotografijo tole za haplo skupine, če lahko pogledamo za tele ugrofinske, a ne? Ale. Vidimo, ugrofinska haplo skupina N je nastala pred okoli 36 tisoč leti v jugovzhodni Aziji, pred 14 tisoč leti je dosegla Altajsko pogorje, pred 6 tisoč leti ogrske kraje v Zauralju, pred 3 tisoč leti so prišli v Rusijo in pred okoli 2500 leti so prišli v Zakavkazje. In ti ljudje so govorili, pravijo, uralske jezike. Niso bili ne indoevropejci, ne Slovani. Uralske jezike. Kaj pa kaže analize kosti iz arheoloških najdbišč? Kosti iz arheoloških najdbišč pokažejo prvič tiste prve haplo skupine, ki sem jih na začetku pokazal, v zadnjih recimo 10 tisoč let do 20 tisoč letih, pa vidimo, da je v stari kameni dobi po Evropi prevladovala haplo skupina moška I, ženska pa U. V srednji kameni dobi isto. S prihodom kmetijstva so pa kmetovalci prinesli s sabo haplo skupino moško G2A, ženskih pa cel kup so tam s črno barvo napisane njihove šifre. No in v mlajšem delu mlade kamene dobe so pa opazili tudi takozvane Slovane s haplo skupino RNA. Zanimivo, kako izjemna bitja smo ljudje in kako smo se pravzaprav razvijali, da smo danes tukaj in zdaj. Obstaja tudi knjiga, ne, kjer si lahko gledalci kaj več pogledajo. Seveda. Super. Ja. Potem pa kar pogledaj, če kaj v knjigo, če vas dejansko zanima, kje, kako, zakaj in na kakšen način. Še knjigo lahko pokažem. Še knjigo lahko tudi pokažemo, zato da boste vedeli, katera. Torej, dr. Anton Perdih je napisal tole knjigo, Izvor Slovencev in drugih Evropejcev. Najlepša hvala za vse informacije, ki ste jih posredovali. Hvala lepa za vaše delo in za knjigo, ki ste jo torej ustvarili. Še kakšna informacija o novicah in vsem ostalim pa tudi na www.klepetobkavi.si, kjer se lahko med drugim prijavite tudi za brezplačni elektronski časopis. No, naše svetovalke na nič 26230 pa lahko vprašate tudi o tem, kako do brezplačne revije Duša in telo. A ti je bil posnetek všeč? Ja, super bi bilo, če ga deliš tudi s svojimi prijatelji. Še kakšna informacija glede novic in vsega ostalega pa na www.klepetobkavi.si. Naj vam bo svet lep.